Italiana posta. Potom prična višina je ta višina, tu se sto. Ne. Aha, asi magar. Še enkrat opozarjam, zdaj čez 5 minut bodo tu prvi tekmovalci in tista. Odlično sem temperal, to je nezdvomno moj najboljši odpeljan uspon letos. Bolj mi še ni ratel temperati, edin na ravnin bi se dal še dodati. Misliš, da bo Hmagdo porušil ta rekord? Ja, mislim, da se bo treba potruditi, no. Letos moramo vedeti, da so bili pohoji super, ni bilo preuroče. Mislim, da je zgore še bolj uroče kot v dolini. Bomo videli, no. Upam, da bom to že jaz drugo leto. Zmeraj je treba gledati napredku. Davaj. Ja, sem tako zadovoljen zmagal, nisem pričakoval, je bilo vroče, tako da moram še biti sebi. Ja, meni sicer take strmine ne odgovarjajo. Lih tako, kot ker kakšne bolj hitre prohe. Sem pa prvič na tej tekmi in razen toplote je bilo v redi. Zdaj moraš probati še kulinariko. Bom, hvala. Daniel Vinčec, istrski tovar, 28 minut, 38 sekund. Potem, ko je bil kar par let drugi, letos pa prvi. Anelika, Simon Strnad, Daniel Vinčec.
Petra Tratnik, športno društvo Nanos, 33 minut, 54 sekund. Najboljši tri ženske tekačice, Urša Trobec, Mihaela Tušar, Petra Tratnik. Kjerci Jernej, torej tretji, Iskra Tomislav drugi in Hribušek Boštjan na prvem mestu še izboljšal, ampak naj jim bo to izziv. Cestno-kolesarskem uspon najhitrejše cestno-kolesarke danes. Tretja torej Jesenko Erika, druga Šlajnar Špela in prva Šimenc Laura.